Poleg Pitagorovega izreka v pravokotnem trikotniku poznamo še višinski in Evklidov izrek. Dajmo si v tem videu pogledati višinski izrek. Se pravi, tole je naš pravokotni trikotnik. Tole je naš pravi kot. In rekli smo, da nasproti pravega kota je vedno hipotenuza. Dajmo jo označiti s C. Tole pa sta naši stranici, stranica B in stranica A. Dajmo še označiti oglišče, oglišče A, B in C. No in dajmo zdaj najprej narisati višino C. Prav iz oglišča C bomo na stranico C narisali višino, to je tale pravokotna daljica. No in zdaj smo recimo tukaj dobili neko novo točko D in ta točka D je našo hipotenuzo razdelila na dva dela. In tema deloma pravimo pravokotne projekcije telih naših dveh stranic. Tole bo projekcija stranice B, ki jo bomo označili z B1, se pravi od točke D do A. Dajmo takole, B1 je daljica AD. Dobili smo pa tudi pravokotno projekcijo stranice A. Označili jo bomo A1. A1 je pa daljica DB. No in višinski izrek, dajmo zdaj zapisati višinski izrek, aha, tole je pa višina C, rečemo. Naš višinski izrek pravi naslednje. Tale višina C na kvadrat bo vedno enaka produktu pravokotnih projekcij naših dveh stranic. Se pravi A1 krat B1. Prav tole je naš višinski izrek. Če zmnožimo te dve daljici, dobimo višino na kvadrat, potem to še korenimo in dobimo našo višino C.